Srednjo slovesnost ob prazniku so že pripravili in na njej z zadovoljstvom ugotovili, da so v minulem letu v sodelovanju z občino veliko postorili. Mi nekaj naredimo, tudi mestna skupnost nekaj priloži zraven in naredimo to mesto lepše. Investicije, ki jih opravlja občina, mi nekako dopolnjujemo, seveda v okviru naših zmožnosti, ki so precej manjše. Pa vendar so svoj delež prispevali k obnovi pločnikov, robnikov in tudi stopnišč. Največje težave pa jim predstavlja obnova pokopališkega obzidja, ki so se je lotili že pred 2 letoma. Mi smo v lanskem letu to delo nadaljevali, potem pa smo nekako morali prenehati, ker je Zavod za varstvo kulturne dediščine nam ta dela zaustavil. Način, kako so se lotili nujno potrebne obnove zadnjega dela obzidja, namreč ni v skladu s pravili zavoda, pravi Bezenšek. Zato bodo morali najti ustrezno rešitev. In kako so Metličani zadovoljni z življenjem v svojem mestu? Sem pravzaprav zelo zadovoljna, zaradi tega, ker je majhno mesto, ampak ima ogromno enih priložnosti. Malo je zamorjeno, čisto pošteno povedano. Manjka energije, malo manjka zveze med ljudmi. Malo tega druženja, skratka, ni več, kar je bilo. K ustvarjalnemu življenju v mestu in hkrati k ohranjanju ljudske dediščine pa veliko pripomorejo tokratni dobitniki priznanj mestne skupnosti. Veliki grb mesta Metlike so letos podelili folklorni skupini Ivan Navratil in Stanetu Križu, nepogrešljivima v kulturnem življenju v Metliki. Slovesnost ob prazniku pa so zaključili z večerom filmske glasbe v izvedbi tamburaškega orkestra tamkajšnje osnovne šole.